zmerjajo s fašistom. Tukaj ni opravičila, ne za leve, ne za nikogar, tukaj je enostavno so pogrnjeni marsikateri na moralnem izpitu. Jaz sem prepričana, da je taka kampanja nepotrebna, da se Slovenija zasluži majčkem več dostojanstva, pa malo več kulture, kot so dokazali. Glejte, nas, mene osebno, so zmerjali z zastrpljen. Jaz sem niti do enega, ne morete mi niti do enega dokazati, da sem bila jaz zastrpna. Medtem, ko sem pa jaz doživela, pa moj otrok, 2-letni fant, je doživel zmerjanje s fašistom. To pa ne pelje nikamor.